pomeni za vas kot novinarja? Ja, kot novinar lahko povem urednik tudi, da nas je dogajanje presenetilo, ker smo z agencijo oziroma z Uniorjem vzpostavljali že dalj časa kontakt za objavljanje oglaševanja in presenečenje, ki je sledilo, je popolno, ker pač kitajka nismo pričakovali in ostaja neznanka. Televizijski program seveda gre naprej, ker ga ne pripravlja lastnik, tako da Info TV ostaja z vami. Kaj vas je pa točno presenetilo? Preseneča prijava pod strani Uniorja, kjer so, kot rečeno, potekali zelo odprti in jasni dialogi glede oglaševanja. Sedaj pa je iz tega nastala kazenska ovadba v izsiljevanju. Kaj potem pravite na obtožbe glede gospoda Voduška? Jaz mislim, da smo televizija, ki marsikomu zna stopiti v zobe, sedaj levim, sedaj desnim. Odkot te pritiski, zakaj ta usklajena akcija? Vemo, da je pred nekaj dnevi bil nenaden bliskovit poskus izbrisa Info TV-ja in stvari se pač stopnjujejo, kdo je zadaj, zakaj, to pa žal nisem pravim slav. Še ime vam ime, prosim? Aleksandar Jakopič, urednik Vroče ostalo. Hvala. Ti kaj pa rekel, odvetnik?